Slovenija je ena izmed najlepših destinacij na svetu. To pogosto spoznamo, ko se vračamo iz različnih tujih držav, kontinentov. Sedaj je čas, da bolje spoznamo Slovenijo, da obiščemo manj poznane in obiskane kraje in da spoznamo naše lepote, našo gostoljubnost, prijaznost in vse večjo kreativnost in tudi pogum nekaterih Slovencev. Mnogi tuji obiskovalci so visoko vrednost Slovenije že prepoznali, sedaj pa je čas, da jo spoznamo tudi sami in da s ponosom ugotovimo, to je naša Slovenija.